Življenje naše, kakor zvezda blodi med jutrom in nočjo v mejah obzorja. Kaj smo? Prav malo vemo o usodi. Še manj, kaj bomo. Valovanje morja in časa nam mehurčke naše vodi neznano kam. In ko se zgubi v prostorja, iz pene časa se rode spet novi, v tem, ko grobovi carstev pnose kot valovi. Lord Byron.